Prav lep pozdrav varuhi vode iz Slovenije. Lepo pozdravljeni v imenu Civilne iniciative za Slovenijo in svobodo. Moje ime je Brane Golubović in sem član iniciative. Iniciative, ki se je zavedala, da je zaradi demografskih, ekonomskih in podnebnih sprememb povpraševanje po pitni vodi večje, kot je pitne vode na razpolago. In dobrine, ki so redke, še posebej, če jih potrebuje vsako živo bitje na tem planetu, so zanimive za trg. Iz tega izhaja velika želja po privatizaciji vodnih virov. To ni fikcija, privatizacija je realnost. Prvi korak privatizaciji so koncesije za vodooskrbo prebivalstva in črpanje vode za tržne namene, na primer stekleničenje pitne vode. Naslednji bo popolna privatizacija vodooskrbe in vodnih virov. Cilj velikih korporacij je zelo jasen. Pitna voda ni človekova pravica, pitna voda je tržno blago. Ker pa korporacije tega ne morejo narediti same, so se povezale z mednarodnimi finančnimi institucijami in vladami. Tudi tako, da se v tajnosti oblikujejo različni mednarodni trgovinski in investicijski sporazumi, kot so na primer CETA, TTIP ali TISA. Če bomo ljudje zaspali, se nam bo zgodilo, da bo edina pravica do pitne vode, ki jo bomo deležni, ta, da jo bomo lahko kupili 1 liter za 1 evro v najbližji trgovini. To je bil tudi razlog, da se nas je 12 posameznic in posameznikov različnih starosti, iz različnih koncev Slovenije, različnih znanj, ki se prej nismo poznali, združilo v civilno iniciativo. Nismo nevladna organizacija, nimamo nobenih finančnih sredstev, nimamo niti prostorov. Delali smo v svojem prostem času, včasih tudi ponoči, sobote in nedelje. Imeli pa smo veliko srce in zelo jasen cilj. Pitna voda je naravna dobrina in s tem človekova pravica. Vodni viri pa so javno dobro. Novembra in decembra smo pripravili strategijo, ki je temeljila na ljudeh, od spodaj navzgor, pozitivni kampanji in sodelovanju s stroko in politiko. Politiko nismo jemali kot našega nasprotnika, temveč smo se skozi celotno kampanjo predstavljali kot iniciativa, ki je v pomoč politiki. 30. januarja smo tako objavili peticijo, kjer smo zelo jasno zapisali, kaj želimo, da se v ustavo zapiše. Začeli smo močno nagovarjati javnost, tudi s pomočjo znanih medijskih osebnosti in določenih politikov. Vseskozi smo bili prisotni na socialnih omrežjih in na terenu. Ker je bil odziv ljudi izredno velik, so se za nas začeli zanimati mediji in tukaj se je zgodila točka preloma. Peticijo je v 40 dneh podpisalo preko 51.000 ljudi, kar predstavlja 2,5% celotne slovenske populacije. Marca 2016 smo peticijo predali predsedniku Državnega zbora z zelo jasnimi zahtevami, kaj naj se v ustavi zapiše in do kdaj naj se to stori. Cilj za spremembo ustave je bilo poletje 2016. Zaradi različnih razlogov, predvsem na strani politike, se je ta rok zavlekel do konca leta. V celotnem obdobju od predaje peticije do spremembe ustave smo sodelovali pri oblikovanju ustavnega člena ter preko različnih akcij izvajali pozitiven pritisk na politiko. Vseskozi smo držali ljudi v neki napetosti, stand-byu. Na ta način smo ustvarili ozračje, v katerem si politika ni smela dovoliti, da pravice do pitne vode ne bi zapisala v ustavo. Postavljalo se je samo vprašanje, kdaj in v kakšnem besedilu. 25. novembra 2016 je Slovenija zapisala v svojo ustavo, da je pravica do pitne vode temeljna človekova pravica. Ob tej priložnosti, drage kolegice in kolegi, vas prosim, da še dodatno okrepimo boj, da pitna voda postane človekova pravica in da vodni viri postanejo javno dobro. Ta boj je težek, bo težek,
A naša največja prednost mora biti iskreno sodelovanje in povezovanje različnih organizacij in posameznikov po Evropi. Tukaj ni prostora za tekmovanje, gre za življenje, gre za svobodo. Voda je življenje, voda je svoboda. Poleg tega pa se je potrebno zavedati, da na nasprotni strani stoji povezava, ki jo sestavljajo velike korporacije, mednarodne finančne institucije, Evropska komisija in nekatere vlade. A lahko nam uspe, če se resnično iskreno povežemo in sodelujemo, če bomo znali prebuditi ljudi po celotni Evropi, vse generacije, od mladih do najstarejših. Oni so naša moč. Pot do ljudi je znana. Opredeliti moramo jasen in argumentiran cilj, vse skozi obveščati javnost, transparentno delovati in dobiti podporo mnenjskih voditeljev, lahko tudi dela politike. Potrebno pa je pridobiti tudi sredstva. Če lahko mladi inovatorji preko različnih platform množičnega financiranja za svoje ideje uspešno pridobijo sredstva, lahko storimo tudi mi. Konec koncev je cilj plemenit. Pitna voda je temeljna človekova pravica. Na koncu naj se vam zahvalim za možnost, da sem vas v imenu civilne iniciative za Slovenijo in svobodo nagovoril, ter vam želim vse dobro, varuhi vode iz Slovenije, kjer je pitna voda temeljna človekova pravica. Srečno!